Komunistična država Slovenija mi je poslala Ministrstvo za notranje zadeve, policijska postaja Kranj, vabilo osumljencu. Evo, kaznivo dejanje, javno spodbujanje sovraštva, nasilja ali nestrpnosti po členu 297 in kazenski zakonik. V vašem video posnetku na spletnem portalu YouTube z dne 21.9.2017. Evo, v Kranju 13.11.2017, vodopivec, vročilnica. Vabilo policije na dan, prejemnik, so poslali. Da se oglasite 27.11. Ja, kako če pa danes smo v 30. Ja, ne moreš, je bela. Ne gre, ne znajo računati, razumeš? Ja, je zamudili smo, je bemtiš. A vidiš, pojasnilo. Obrazec se uporablja za izvajanje nalog iz zakona o kazenskem postopku. Obrazec je pripravljen tako, da je vročilnica mogoče trgati perforiran del, bodi si kot policist neposredno vroči vabilo ali vabilo poslano po pošti. Brat je spomnil policist, ki vodi postopek. Vodopivec. Ja, kaj nam zdaj naredim, jo? Ja. Ubijte me, tožte me, ne vem, kaj ste naredili, razumete, kaj? Mislim, halo, on me tepe v živo, bosanc. A vi mene boste zdaj zaprli, ker spodbujam sovražni govor. Pa vi, policaji, ste en kurcov redni. Banda komunistična, da vam je jasno. Pa še to bom objavil. In kamor nam šel? Lovte me, kurc vas gleda, ejga.